Gabor Dobrovoljc, odličen začetek tekme na Stožicah in potem ste le še stopnjevali in v drugem polčasu zadržali visoko prednost. Ja, definitivno. Trener nam je rekel, da bo to pravi boj, prava kakor svetovna vojna in šli smo maksimalno not, agresivno in dobivali skoraj vsak duel. Res smo šli na polno in vedeli smo, da je to zelo pomembna tekma za nas, celo tekma sezone smo si rekli in da je enostavno moramo dobiti, ker smo bili v takmu slabemu nizu in mislim, da smo res garali to in resnično sem vesel, da nam je uspel. Po štirih tekmah brez zmage se je že po prvem golu videlo, da je neka dodatna energija v ekipi. Ja, definitivno. Šli smo not samozavestno in že nagradili nas je prvo minuto. Res, kaj ne rečem, odličen začetek, pa smo pa res še nadaljevali tak ritem, igrali res fenomenalno in v obrambi in v napadu. Neke stvari, ki smo proti Kopru naredili, smo popravili in kakor sem rekel, zelo sem vesel in cela ekipa si to zaslužila. Te tri točke so lepa spodbuda za naprej in sedaj sledi odmor, v katerem boste imeli še malce več časa za spoznavanje z novim strokovnim štabom. Ja, res je, čeprav jaz grem za reprezentanco v 21, tako da bom tam samo siguran, bomo še bolj uigrani, šli v naslednjo tekmo proti Mariboru in siguran sem, da bomo še boljši igrali, kakor smo tukaj v Stožicah. Ta tekma je bila tudi lepa napoved za nadaljevanje prvenstva in tudi počasi za dvig na lestvici in za večji zbir točk. Ja, definitivno sem prepričan, da je to začetek enega pozitivnega niza, ki bomo sedaj uprizorili in siguran sem, da iz takim delom, kakor smo zdaj in iz tako, kako bi rekel, zanosom, kakor smo šli v to tekmo, sem prepričan, da bomo šli pač višji na lestvici in da bomo osvajali pike. Morda še napoved reprezentance do 21 let, dve tekmi vas čakata. Ja, kaj lahko rečem, zdaj grem tja, moram se spočiti, me čakata dve tekme, šli bomo maksimalno, kakor vsako tekmo in sem prepričan, da bomo tudi tam dobro odigrali. Najlepša hvala, srečno. Hvala tebi.